Dobrodošli, dragi člani in ostala publika, na to prvo tradicionalno podelitev zlatih metronomov. Nagrade za najbolj bedne dogodke, izjave ali osebe leta. Naziv, ki si ga letos ni bilo tako lahko priboriti kot zveni, ker leto 2020 je bilo kar celo precej bedno, tako da se je bilo treba res potruditi za izstopati iz povprečja. No, če gremo na začetek, leto 2020 se je v resnici začelo precej normalno. Ljudje so skakali v morje, začeli kršiti novoletne zaobljube in pa pisali, kako bo to leto z najmanj prazniki. Ja, folk je dejansko mislil, da bomo letos doma manj kot prejšnja leta. Haha, ko bi vsaj. Seveda se ne moremo izogniti temu, da je leto 2020 na koncu najbolj zaznamovala korona in ukrepi, ki smo jih uvedli, da bi jo zamejili. Ampak vseeno smo, preden se je to zgodilo, imeli par tako glupih škandalov, da bi si jih bilo težko izmisliti. Prvi od njih je nastal, ko je poslanec levice in rahlo čudaški tip Primož Sitar... Vsem, ki nas spremljajo, piš, kaj čuteš. Prišel v državni zbor z majico s prečrtanim križem in napisom Bad Religion, kar je nekatere ljudi na Twitterju precej zmotlo, ker niso vedeli, da je to glasbena skupina. Ja, celo pizdarijo so naredili, ker je nekdo imel oblečeno majico benda. Mislim, ene ljudi je lahko trolat, ampak eni se trolajo prav sami od sebe. Levica je na Twitterju ta spodrsljaj tudi izpostavila z besedami... Kdor je danes poznal Bad Religion, letos avgusta vabljen na Punk Rock Holiday v Tolminu, kjer bo glasbena skupina praznovala 40 let obstoja. Ja, niti ne. Če mene vprašate, ni lepšega dokaza, da je levica jinxana, ker dobesedno vse, kar o meni je obsojeno na propad. Drugi škandal se pa tiče razvpite Facebook skupine Kira dela na smeni. Skupina s preko 4000 člani je bila namreč namenjena objavljanju slik lušnih kelnerc in gostiln, kjer delajo. Kar inštitut 8. marec seveda ni mogel mirno prenest in se je odločil to ustaviti. Ker si mislite, da bi se to razširilo in bi lastniki lokalov začeli načrtno zaposlovati mlade punce, ker so njihove stranke večinoma moški? Mislim, nočem si niti predstavljati živeti v takem svetu. Kakorkoli, na srečo je zaradi medijskega pritiska administrator stran zaprl in se je to končalo. Ker mislim, da se lahko res vsi strinjamo, da je popolnoma neprimerno objavljati slike mladih deklet na zaprtih skupinah na Facebooku. Mislim, zato je Instagram. Sploh pa ne vem, kaj je višek ironije, če ne to, da so se od vseh možnih let ljudje najbolj obremenjevali s tem, kako se bo folk obnašal v gostilnah prav letos. No in ko smo že pri ironiji, letos so v Sežani tudi odprli prvi bordel z robotskimi seks lutkami pri nas. Tako je, končno imamo tudi mi nekaj za ta prave ljubitelje tehnologije. In pa seveda nekaj za ljudi, ki so se izogibali človeškim stikom že preden je bilo to cool. No, prišli pa smo počasi tudi do prvega zlatega metronoma, ki ga seveda dobi oseba, brez katere ta nagrada sploh ne bi mogla obstajati. Borut! Če slučajno kdo ne pozna Boruta, je fant, ki napoveduje prihodnost na podlagi imen. V začetku leta sem njegovo delo tudi komentiral in odgovor mi je posnel uro in pol dolg video poln ljubezni. Ne govori neumnosti. Ne govori neumnosti. Zlati metronom pa dobi za svojo doktorsko disertacijo o metronomih v megli. Metronomi megla imajo več povezav, ne? Seveda, če ti gledaj z vrha, ja, megla je zvok, metronom je zvok, megla je pa, ko se oči gledaš, metronom slišiš pa z ušesja, ne? Čestitke, Borut, in še veliko sreče naprej s tvojim šloganjem. Ops, sem rekel šloganjem? Se opravičujem, Borutu namreč ful ni všeč, da se njegov pomen imen primerja s šloganjem. Mislim, na njegovi spletni strani tudi dobesedno piše vedeževanje in pomen imen za vas. Vidite, dve čisto ločene storitve ponuja. Sploh ne vem, kako sem to z imeni uspel povezati s šloganjem, še preden se na njegovi strani prebral, da ponuja oboje. Da nisem slučajno jaz jasnoviden. No pa še en mini škandal pred korono je bil tisti z mladinskimi prvaki v karateju, ki so bili kaznovani zaradi norčevanja iz slovenskega grba. Čeprav, okej, no, mogoče ni bilo slabo mišljeno, mogoče so samo narobe razumeli, kaj predstavljajo tisti tri hribčki na grbu. Potem pa je počasi prišla korona in z njo naš naslednji prejemnik zlatega metronoma. Govorim seveda o najbolj nadležni reči, ki se je dogajala od marca dalje in stvari, za katero bomo verjetno najbolj srečni, če jo lahko pustimo v letu 2020. Hashtag ostani doma. Ostani doma. Jaz ostanem doma. Ostani doma.
doma. Ostani doma. Ja, za tolažbo, da moramo biti doma, smo dobili ful enih slabših izvedb že obstoječih komadov. Da smo lahko, ne vem, povezani vsaj v trpljenju, če že ne fizično. Jaz osebno si res ne predstavljam slabšega načina, da nekoga malo zamotiš od tega, da ne more iti nikamor, kot da mu ves čas ponavljaš ostani doma. To je kot da bi te malo bolelo koleno in bi šel do zdravnika, da naredi nekaj, da se počutiš boljše. In zdravnik, namesto da ti da kakšne tablete, te samo brcne v jajce, da pozabiš na koleno. Seveda pa ne more hashtag prijeti nagrade in ker je preveč ljudi zagrešilo ta jajca, ne more niti nobenega osebno izpostaviti kot krivega. Tako da veste kaj, sami veste, kdo ste bili, tukaj imate vaš zlat metronom, pušte kuk. Korona je drugače seveda prinesla cel kup enih gluposti, ki bi so navadnem letu zaslužile vsaka svoj metronom, ampak letos jih je bilo res toliko, da si komaj še zaslužil omembo. Za maske so najprej govorili, da sploh ne delajo in da naj jih ne kupujemo brez veze iz panike in potem so govorili, da so nujne in jih moram nositi tudi pod tušom, če ne bomo umrli. Čeprav folk jih najbolj reklamira, ne zgleda, da jih toliko ful navdušen, da bi jih nosil. Pa ful keša so dali za te robčki z elastikami, pa neke scene z respiratorji, pa ne hoditi na Hrvaško, pa ja hoditi na Hrvaško, pa spet ne. Pa tisto konstantno ponavljanje, da naslednjih 14 dni bo ključnih, kot da bomo nekako pozabili, da nam to govorijo že 8. teden zapored. Vse to bom združil v en sam zlati metronom za korono, ki ga simbolično prejme prelet letal ob koncu epidemije. Ker res mislim, da ni boljšega simbola za vse ukrepe okoli korone letos. Neka stvar, ki ful stane, niti malo ne vpliva na dejanski potek virusa in je tam samo zato, da zgleda, da neki delajo. Evo, bom zavezal metronom gor na balone s helijem in ga spustil gor, da si ga lahko poberejo piloti naslednjič, ko letijo mimo za konec epidemije. Junija! No, še ena zanimiva stvar, ki se je dogajala letos, so bili seveda protivladni protesti. Od katerih je meni bila najnižja točka, ko so Jaša in Jaša načrtno povzročili incident s policijo pod pretvezo pobiranja papirnatih aviončkov. Jaša Jenull me je kasneje tudi pozval, da še sam poskusim, kako boleč je ta prijem, ki se drugače in to se ne zajebavam, kliče damski prijem. Ja, damski prijem. Mislim, se to nima zares nobene veze z ničemer in se verjamem, da lahko boli, če ti nekdo na tak način zvije roko. Ampak se mi zdi res posrečeno na ključje, da Jenull uporablja prav damski prijem za mirjenje, koliko je koga v hlačah. No, kot rečeno, me je pozval, da še jaz poskusim, kako ta prijem boli, s čimer je seveda popolnoma zgrešil bistvo, oziroma bolj verjetno samo poskusil preusmiriti debato iz tega, da so načrtno začeli incident na nek stranski detajl. In pol, ker nisem bil zainteresiran, mi je še pisal. Marko Žerjal, verjamem, da ti gre samo za klike in lajke, ampak vseeno valjda razumeš, da gre za resne stvari. Ja, ful resne stvari, ker vsi vemo, da metanje papirnatih aviončkov je fucking temeljna človekova pravica. Ker ti opravičilo policiji nič ne pomeni, mogoče lahko ponudim kaj, kar ti je bližje, recimo, da reklamiram tvoj YouTube kanal. Kaj? O moj bog, lahko dobim shoutout od tipa s kanalom 133 naročniki, kaj sploh še čakam? Ali da moram skočiti v Ljubljanco, oziroma kaj podobnega, kar bi sigurno zadogajalo tvoji publiki. Gledališki režiser z diplomo iz AGRFT in ne more se spomniti nič bolj pametnega kot nekaj, kar se je že pred 2 leti spomnil Pero Martič. Ajde. Let's go, baby! Ja, zdaj vem, zakaj gledališče umira. Kar se pa tiče zlatega metronoma, pa sorry Jaša, ampak te bom raje še preskočil. Sej se vidi, da si ga res hotel dobiti, ampak glej, neke minimalne standarde moram vseeno ohraniti. Za zabavo pa je letos poskrbel tudi Janez Janša z nekaterimi svojimi tweeti, kot tistim o srebrnici, tistim s poezijo in tistim o meni. Ja, zgleda je fen. No, ampak največji Twitter fail našega velikega vodje je pa letos bila njegova čestitka Trumpu za zmago. Ki je ni bilo? Zakaj? Res, zakaj bi nekomu čestital za zmago, ko ni še niti približno sigurna? Kaj je fora? Kaj, hočeš biti prvi? Kot froci v komentarjih? Tako da, če bi kdo rad čestital Janši za njegov zlat metronom, ne, ker ga ni dobil. Tako je, naslednji metronom dobi nihče drug kot reper Zlatko za njegovo nadlegovanje Milana Kreka. Izkoristil bom to možnost, da postavim gospodu Milanu Kreku par vprašanj. Upam, da bo razpoložen.
Ja, mislim, zakaj pa ne bi bil razpoložen? Glejte, glejte te lažljive oči, poglejte. Samo vprašanje, zakaj ne dvigujete človeka, ko da bo hodil. Jaz ne vidim razloga. Živel sem Zlatko, novinar. Ja, on je Zlatko, novinar, zakaj pa ne? Mislim, jaz sem enkrat v osnovni sestavil nek model rakete, tako da zgleda, da lahko tudi jaz zdaj govorim. Živjo, jaz sem Marko, astronaut. Ampak ne, sej ne, sej ne. Ker sej sem siguren, da je Zlatko zastavljal kreku vprašanja, ki so daleč nad osnovnošolskim nivojem. Eden od teh je iz Ptuja, sprašujejo, če ste se živi. Veš, ta resna in tehtna vprašanja, ki jih preprosto moreš zastaviti nekomu, ki hodi po ulici, da lahko veš odgovor. Ali si živ? Kam greš, Milan? To je ta demokracija. In mi ga plačujemo, zato da nam ne znajo pojasniti določenih enostavnih vprašanj. Ja, Milan, kaj te plačujemo, če nam ne moreš niti pojasniti, če si živ, a? A si zombi, Milan? Alo, a si zombi? Dame in gospodje, direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje nam ni zanikal, da ga je COVID spremenil v zombija. Na ključ je... Koliko denarja se dobil za 90 milijonov žrtv, da ne poveste, da bo 90 milijonov žrtv? 90 tisoč. 90 tisoč. Ja, okej, milijonov, tisoč. Folk se kar zapiči v neke detajle, a tip nas sploh še ni odgovoril niti, če je živ. Hočemo odgovore, krek! Ampak so nam povedali, da je v bistvu 10% tega, se pravi, da se zmotil za 90%. Sam za 90. Mogoče malo ironično, da mu težijo, ker se je zmotil za 90%, potem ko so oni lih kar zmotili za 99,9, ampak okej. Okay. Ne morem jih preveč kritizirati, ker ko gledam ta dva mat in pat slovenskega novinarstva, me prav prime, da bi ena ta vprašanja tudi jaz zastavil njim. A, se kaj sram? Da je to normalno. Sploh pa res ne razumem, kako kdo lahko kreku očita to, da bi kaj skrival v javnosti. Mislim, on je do nas tako odprt, da pred nami niti ne skriva pasvorda svojega telefona. In zato sedaj podeljujem ta zlati metronom Zlatkotu za njegov trud v novinarstvu. Ja, zlato za Zlatkota, če pa to ni kot naročeno, pol pa ne vem. Je pa v tej zadevi še nekdo zrel za en zlati metronom, in sicer je to Ministrstvo za kulturo, ki je Zlatkota za tem incidentom šlo kar zbrisati iz registra samozaposlenih v kulturi. No, vsaj poskusili so. Mislim, res, kako glup moreš biti, da greš zapravi tako očitno PR zmago. Res kako? Zlatko je nadlegoval kreka, vsem je spadlo neumno, cela javnost je bila proti njemu in kaj te ljudje rečejo? Kako mi lahko vse to skupaj zajebemo? Tako da ja, Ministrstvo za kulturo, dobrodošli v registru prejemnikov zlatih metronomov. Brez skrbi, iz tega registra vas noben ne bo brisal. Še en bizaren čudaški dogodek letos pa je bila kolumna o demokraciji z naslovom Presežki 5. Ta stvar je bila tako bizarno rasistična, da je že res malo težko razumeti, kako je nastala. Mogoče je torej ustvariti tak virus, zaradi katerega zbolevajo le določeni ljudje, rase, skupine ljudi določenih lastnosti. Ciljna eliminacija skratka. Tako kot se ljudje ciljeno spravijo na določene vrste naravnih škodljivcev, plesni, plevelov in tako dalje, se lahko Bog spravi na določeno vrsto škodljivih ljudi. Kaj? Sicer je odgovorni urednik napisal, da je šlo za satiro, ampak ni mi pa čisto jasno, satiro česa? Kaj, verskih ekstremistov, 5G teoretikov zarot, vrtnarjev? Folk zna dobiti malo napačen vtis. In tudi zato jim med drugim ne bom podelil nobenega zlatega metronoma, ker nočem, da potem čez par dni v slovenskih novicah piše, YouTuber nagradil rasistični zapis. A, ne. Se pa v ta video vrača stari znanec vseh, ki ste fani zgodovine Slomemije, Emil Rojc, župan Ilirske Bistrice. Zaradi neprimerne komunikacije z novinarkami iz Primorskih novic, ga namreč zdaj hočejo celo vršti iz stranke SD. Mislim, kar neki. Če pa je Emil Rojc po čemu znan, je pa to definitivno njegova umirjena in združujoča retorika. Boči! Emil, ti što mogo? Nekaj se mi otroke, enka. Nehej! Nehej, Šenki! Ti se nesposoba. Ma kaj si ti? Spiva se za otroke. Ma ti se... Ti pa za kobilami. In tihni. Tihni. Govoriš že dve ulici. O, tihni. Ma kaj se dereš le neki? Ne znaš se obnašati tukaj in se neki prdeš. Moči.
Kot rečeno, umirjena in združujoča. Tako da, če komunikacija očitno ni mogla biti pravi problem, kaj pa je pol resničen razlog za spor? Po besedah Rojca samega je nekdo tukaj samo našel priložnost za obračunavanje z njim, oziroma nek izgovor, da ga izključijo. In mislim, da vsi vemo, kdo je ta nekdo. Šenkinc! Prvo se skriva za kobilami in zdaj pa še za novinarkami. Nehi, Šenkinc, nehi zaprdet! No in pa še zadnji metronom letos gre za smreko, ki smo jo poslali v Vatikan. Stara je 75 let, za njo smo mogli plačati več kot 100 tisoč evrov in zgleda pa še bolj brižno od mojega koledarja nastopov v letu 2021. Ne, resno, če bom jaz tako zgledal pri 75-ih, me prosim ne oživljajte. Mislim, glede na to smreko, tudi desne vlade niso ne vem kako navdušene nad vračanjem gozdov v cerkvi. Če ne drugo, lahko tukaj vse uporabijo kakšen izgovor. A ne, ne, nismo jim mi tega naredili, taki so že bili, ko smo jih dobili. Kakorkoli, ker ne vem, kdo konkretno je to stvar zajebal, ta zlati metronom dobijo kar slovenski gozdovi na splošno. Evo vam, tle imate. In to je bilo to za prvo tradicionalno podelitev zlatih metronomov. Mislite, da sem spustil koga, ki bi si tudi zaslužil svoj metronom? A jebi ga, so prazniki. Kakorkoli že, res lepa hvala vsem, ki ste me letos gledali. In seveda, lahko se včlanite v moj kanal, če bi me radi podprli in dostopali do skritih vsebin samo za člane. Ajde, folk, srečno in zdravo 2021. Predvsem zdravo, ker teh ukrepov manj že res pol kup.